da so mi prišli na poroko pijani, toliko, da zase niso videli. Včasih je mogoče smešen, če nekdo pride po dolgih letih spovedi, recimo da po glasu prepoznam, da je starejši moški in se spove, kako je mamici nagajal. Takrat me to malo spravi v smeh. Sem Martin Golob in sem župnik. Ja, zmotil sem se pri imenih tako na pogrebu, kot na poročni maši. Kaj naredim, popravim in se delam, kot da ni bilo nič. Ja, redno hodim k sveti spovedi, vsaj enkrat na mesec. Večkrat mogoče s kakšnimi neprimernimi besedami, ko ga pohujšam. Včasih se tudi nad kom jezim. Kaj svem, prehiter vozem in spravljam sebe in druge v nevarnost. Tako včasih tudi len ali pa kaj. Čas zapravljam, tako no, je tazga. Telefonu, kaj človek na YouTubu in gleda džunglo. Ja, mami je rekla, kakor se boš posod, ko boš ležel. In je rekla, gledaj, da boš srečen. Ti že veš, a ne? A ti bo mogoče na začetku mečkan zadržan glede tega, ker se zelo dobro zastopa z očetom in bi bilo tudi lepo, če bi skupaj delala naprej na kmetiji. Ampak je tudi zelo lepo sprejel in danes mislim, da sta oba kar ponosna. Kar nekaj sošolcev in sošolk sem poročil, a pa krstil njihove otroke in ko me je malo občutek, da me pri meni veze. Tako zelo dobro se štekamo tudi, ko sem se odločil za duhovniški poklic, pa ko sem že bil duhovnik, smo se tudi redno dobivali v Ljubljan, recimo za vesel december in smo šli na pijačo in smo se zmer fajn imeli, luštan, tako smejali, se pogovarjali, tako da čisto normalno. Celibat, meni se zdi, da je fajn, vsaj kar se tiče načina življenja, ki ga živim, mi prav pride, je v cerkvi že od leta 1000. Moje mnenje o celibatu, mogoče bi kakšnemu fantu bilo lažje za odločitev za duhovniški poklic, če celibata ne bi bilo. Mogoče razmislek, da bi se dal na izbiro, da če kdo želi duhovnik kot celibater, ali pa kot tem, da se poroči. Približno tako imajo pri pravoslavni cerkvi. Sem bil zaljubljen in to se zgodi. In kadar sem zaljubljen, se Bogu zahvalim, da to še vedno deluje v meni. Potem se prepoznam, da sem kot človek, čas zaljubljenosti je tudi čas, ko je človek zelo umetniško navdihnen, takrat imaš si poln življenja. Pomembno pa je, da se takrat človek odloči sam pri sebi, kaj želi, ali bo to zaljubljeno zgojil, ali bo šel svojo pot naprej. Ja, imam svoj fan club plus 60. To tako zgleda, zelo v času počitnic sem imel kar nekaj avtobusov upokojenskih društev, ki so prišli samo grosuplje in ne vem, slikajo se ali pa da kakšne lepe komentarje, ni pa to tako osvajanje v tem smislu, da bi bilo kaj tako, vidim pa neko naklonjenost ali pa občutim, da me imajo radi, tako kot tudi jaz ni. Zelo, zelo rad grem na kakšno romanje z ljudmi, tako, da naberem en avtobus in da gremo. Zdaj sem v dveh mesecih, v enem mesecu dobrem dvakrat v Medžugorju preko ene agencije Trud. V času epidemije je bil malo, prej pa vsako leto tudi sem pel v mladino v kakšno državo, Portugalska, Poljska, Sicilija, Italijo, kam smo še kaj šli, Rim, Italija, tako, ja. Vem lahko, da, jaz mislim, da vsaka preizkušnja je lahko tudi poslana od Boga. Zdaj, če je COVID virus,
tudi virus je Bog ustvaril na nek način. Ne? Vsekakor ima tudi COVID neke pozitivne plati, če le drugega nas je mogoče malo naučil ali pa prizemljil, kako dragocen je čas izkoriščen drug z drugim. Ker takrat, ko nam je to vzeto, pa se zelo pogrešamo, upam, da smo se ljudje tudi kaj od tega naučili. Če ne drugega, da tu spoštujemo starejše, ker toliko, kar se je zdaj govorilo o starejših, da jih moramo obvarovati, zaščititi, biti solidarni, biti nekako, da gledamo drug na drugega, mislim, da ima tudi kar nekaj lekcij. No. Je pa gotovo prineslo tudi marsikakšno krizo v družine, med ljudi, stisko, strahove, zmedenost, razbil je nek rek, lep način življenja, ki smo ga živeli pred COVID-om. Mogoče smo se premalo zavedali, da nam je kar preveč lepo bilo. Starejši duhovniki, v bistvu po mojem kar v redu, glede na to, da me zelo radi povabijo v svoje župnije kot gosta. Kakšen pa tudi mogoče mu nisem preveč všeč, ampak vse ni nujno, da sem mu sem všeč. Dobro vprašanje. Po mojem je Bog ustvaril kuro, iz katere je zvalila jajce. V bistvu plačujemo davke. Jaz ne vem, kada ko gremo v trgovino, plačamo vse davke, tudi kadar imamo obrtnike, plačamo vse davke. Je pa res, da tudi mi duhovniki nismo zaposleni, da bi imeli kot plačo, pa kot službo. Naše delo je pravzaprav, da smo z ljudmi. In ko imamo sveto mašo, recimo dar za sveto mašo je 20 evrov, to ti na dan pripada. Vse ostalo je pač kot dar, ki se pač zbere znotraj župnije, s tistim potem razpolagamo, da ohranjamo so kulturno dediščino in tako naprej. To je tako široko vprašanje, vem, da bi se dali marsikaj tudi še drugače rešiti, ampak so bolj za te zadeve drugi odgovorni. Kar se mene tiče, plačujemo davke. Ne? Nisem, da bi zdaj kar rekel, sem župnik, brez 20 odpost. Tako isto se plačujem. Subscribejte ta kanal, potem, ker je kar v redu, potem ga lajkajte. Sicer vas bo Bog štrafil, nekaj to zelo, tako, dajte lajkat, no, da bo majhno več lajkov. In lahko komentirate spodaj, kaj vprašate, kaj napišete, vaše mnenje. Edin spoved imam pa naročilo v inboxu. Pa tukaj le, vidite, kliknete na enega od teh, pa tukaj dol, ne se pozabiti naročiti.